Šesto sejo sveta stranke Desus za sklepi, za spravo, kolikor bo zanimala, vas bojo informirali predsednik stranke Desus Karel Erjavc, predsednik sveta stranke Peter Fabjan, vodja poslanske skupine Jožko Godec, minister za okolje in prostor, dr. Žarnič. Prosim, predsednik stranke. Jaz bi najprej podal besedo predsedniku sveta stranke, sem pa se lep pozdrav in se vam zahvaljujem, da ste se zbrali v takšnem številu. Glede na to, da je sejo vodil predsednik sveta, je prav, da on dal vod. Lep pozdrav vsem. Razprava na današnji seji sveta je bila izčrpna. Dejansko smo se dotaknili vseh vprašanj, ki so se pojavljali v preteklosti, v sedanjosti in ki jih pričakujemo še v prihodnosti. In na osnovi vse te razprave moram reči, da smo se skoraj da soglasno odločili za določene ukrepe, in to pa je eden, če začnem za sklepom o izstopu iz vladne koalicije. Namreč razlogi, ki so nas vodili k temu, so bile dosedanje ovirana možnost sodelovanja, ovirano je bilo uveljavljanje naših predlogov po posameznih vprašanjih, za katere smo smatrali, da so konstruktivni in dobronamerni za razvoj naše države. Ko smo sprejeli to odločitev, dokončno, smo seveda sprejeli še drugi sklep, da naši poslanci, naša poslanska skupina deluje v okviru Državnega zbora Republike Slovenije normalno naprej in sodeluje konstruktivno za vse predloge, ki bodo dani parlamentu v sprejemanje, seveda s tem, da spoštuje programske usmeritve Desusa. Drugi sklep, ki je bil v bistvu samo preverjanje dosedanjega že ponašanja v okolju, se tiče pokojninske zakonodaje oziroma reforme. Svet je potrdil sklep, da tako predlagano reformo ne podpiramo. Vemo, ugotovitev je dana, da potrebujemo zakon o spremembi pokojninske zakonodaje. Vendar ta mora biti seveda narejena tako, da bo sprejemljiva za vse udeležence pri tem zakonu in da se bo tu doseglo soglasje, ne pa nekako na silo, brez soglasja vseh udeležencev. Socialni partnerji morajo biti nekako soglasni k vsem tem spremembam, ki ponavadi peljejo k slabšanju položaja, nikakor ne k izboljšanju. Zato bo seveda tudi naša poslanska skupina in stranka delala naprej z težnjo, da se pride do takega usklajenega kompromisa. Toliko bi jaz smel. Hvala. Prosim, predsednik. Se presedava bo najlažje. Da namo premikali tega. Še enkrat vsem lep pozdrav. Moram reči, da stranka Desus je konstruktivna stranka, državnotvorna stranka. Mi v tej gospodarski in finančni krizi si nismo želeli še politične krize. V letu 2008 je stranka Desus dosegla doslej najboljši rezultat. Dobili smo takrat 7 poslancev, 7,5%. Povabljeni smo bili v koaliciji
vendar žal že od vsega začetka smo nekako obravnavani bili podrejeno in se je tudi oblikovala nekakšna koalicija, ki se je imenovala Trojček plus Desus, kar kaže na to, da v tej koaliciji nismo bili enakovreden partner. To kažejo tudi rezultati delovanja stranke Desus v tej koaliciji. Vi veste, da smo podpisali koalicijski sporazum, kjer smo navedli, da bomo zavarovali in ščitili interese upokojencev, kjer smo zapisali, da bomo oblikovali urad za starejše, kjer smo zapisali naprimer tudi to, da bomo gradili vsaj 2 domova starejših iz državnih, iz javnih sredstev, pa moram reči, da ničesar nismo uspeli realizirati iz tega koalicijskega sporazuma. Res je, da so se razmere v tem času bistveno spremenile. V letu 2008, ko se je sklepal koalicijski sporazum, še ni bilo povsem jasno, kakšna bo gospodarska in finančna kriza. Žal se kasneje izkazala, da je to ena najtežjih kriz, s katero se naša mlada država sooča. Zato smo imeli tudi razumevanje do nekaterih zadev, da jih pač preprosto ni mogoče izpeljati, ker so se razmere v tem času močno spremenile. Vendar, kar se tiče urada za starejše, vidimo, da vlada kar pogosto ustanavlja razne agencije in razne druge urade, ni bila pa pripravljena ustanoviti urada za starejše, ki je po mojem prepričanju nujno potreben, glede na to, da je eden glavnih izzivov Slovenije v prihodnjih letih, tako vsaj pravijo vsi strokovnjaki in tudi sama vlada to ugotavlja, staranje prebivalstva, in zato bi bilo prav, da bi imeli takšen urad, ki bi ga sestavljali strokovnjaki, ki so že sedaj zaposleni na različnih ministrstvih, bi pa pripravljali lahko različne strategije, ki se nanašajo na staranje prebivalstva, na dolgoživo družbo in tako dalje. Tudi če pogledamo domove za starejše, povsem jasno je, da je ta potreba izrazito izkazana v Sloveniji. Jaz imam mnogo pogovorov v občinskih organizacijah stranke Desus. Moram reči, da pogosta tema je tudi, kako priti v občini do doma starejših oziroma do izpostave. Lahko povem, da takšen povprečen dom starejših stane tam nekje od 5 do 10 milijonov evrov. In pri proračunu 10 milijard očitno, ne glede na to gospodarsko krizo, ni tega denarja za to prioriteto. Tudi kar se tiče položaja upokojencev, smo zapisali, da ga je treba zavarovati, da ga je treba ščititi, vendar nedvoumno nova pokojninska reforma poslabšuje ta položaj upokojencev. Mene ne bo nihče pripričal, da če bomo letno privarčevali 300 milijonov evrov, da bomo zaradi tega imeli višje pokojnine. Tukaj je že nekaj narobe z osnovno logiko, ampak kar mene moti pri pokojninski reformi je zlasti to, da vlada ni upoštevala niti ene pripombe stranke Desus, naprimer pri interventnem zakonu, zato da bi preprečili nadaljne padanje pokojnin vizavi povprečni plači, da bi ostali pri polovičnem usklajevanju pokojnin. Verjetno se vsi spominjate, ko smo imeli razpravo o zamrznitvi pokojnin v letu 2009 in kjer smo na sedežu stranke skupaj s predsednikom vlade in z nekaterimi ministri se dogovorili, naj bo prispevek upokojencev k tej krizi polovično usklajevanje pokojnin, so nas nekateri napadli, da smo izdali upokojence, ne vem kaj vse, med njimi tudi nekatere organizacije iz civilne družbe, konkretno ZDUS.
Sedaj, ko je bilo v letu 2010 pri proračunu sprejet četrtinsko usklajevanje pokojnin, pa je to kar vse v redu in prav. Ampak jaz moram reči, v tej družbi so prvi upokojenci prispevali k blaženju te finančne situacije. V javnem sektorju se ni nič zgodilo. Kaj se je zgodilo? Po mojih podatkih smo samo še več zaposlovali. Mislim, da je številka nekje 2000 novih uslužbencev, kar pomeni, da mi se ne moramo strinjati s tem, da gremo v neke radikalne posege glede pokojninske reforme, glede interventnega zakona, pri tem se pa na drugih segmentih teh družbe nič ne zgodi. Povedal sem, javni sektor se je razbohotil, čeprav so tam povprečne plače bistveno višje od povprečnih pokojnin, ki ne zagotavljajo normalnega življenja. Vi veste, da povprečna pokojnina je 570 evrov nekje, če pa bi tak starostnik potreboval oskrbo v domu starejših, mu ta pokojnina to ne zadostuje. Potem vidimo, da ni nobenega problema pri Novi Ljubljanski banki dokapitalizirati z 250 milijoni evri. Čeprav pravijo, s pokojninsko reformo bomo pa privarčevali 300 milijonov evrov. Kje je potem to varčevanje, če pa lahko pri neki banki pa lahko davkoplačevalci mirno plačajo 250 milijonov evrov? Vemo pa, zakaj je Nova Ljubljanska banka v težavah. Videli smo, kako so dajali ta razna posojila za razne te privatizacijske zgodbe, nekateri so celo o tem predavali študentom, potem so pa rekli, ja, ni naša krivda, če nam je banka kar ponujala takšna posojila. In tudi, če pogledamo, naprimer, pakt o stabilnosti pa reševanje evra, to se zopet dogaja na plečih najbolj revnih, najbolj ogroženih, to se pravi upokojencev. Noben problem ni bil izdati poroštvo skoraj za 400 milijonov evrov za Grčijo, potem za Irsko, za Portugalsko, potem bo Cipr na vrsti in tako naprej. A ne vemo, da smo že 200 milijonov evrov nakazali Grčiji. Me tudi zanima, kaj bo s tem denarjem, ga bomo kdaj sploh videli. Pri tem pa je socialna slika grških upokojencev povsem drugačna od socialne slike slovenskih upokojencev. Podatki kažejo, da imajo oni nekaj več kot enkrat više povprečne pokojnine kot v Sloveniji. Kako naj upokojenci, kako naj v stranki Desus razumemo vse te reforme, če po drugi strani pa vidimo, kako lahko vlada lahkotno razpolaga z davkoplačevalskimi sredstvi. V zadnjem času, moram reči, smo mi zaostrili to razpravo o izstopu iz koalicije, čeprav stalno poslušam zlasti strani medijev, da stranka Desus vedno grozi, vedno želi nekaj izsiliti, izstopiti iz koalicije. Jaz sem šel pogledat za ta mandat, samo 2krat smo zagrozili z izstopom. In sicer prvič leta 2009, ko je šlo za zamrznitev pokojnin, takrat smo zelo jasno povedali, če mislite zamrzniti pokojnine, potem nas v tej vladi, v tej koaliciji ni več in prišlo je do tega kompromisa polovično usklajevanje. Ta drugič smo pa zagrozili z izstopom iz koalicije, ko je bilo v pokojninski zakonodaji določeno usklajevanje pokojnin po švicarski formuli. To se pravi polovico z rastjo plač, polovico z rastjo življenjskih stroškov. Jaz verjamem, da je ta formula dobra za Švicarje, ki imajo švicarske pokojnine in pa švicarske plače. Prav gotovo pa ta formula ni ugodna za Slovenijo. Jaz lahko rečem, da v stranki Desus smo želeli glede pokojninske reforme najti nek kompromis, tisto minimalno soglasje, da bi znotraj koalicije vsem lahko podprli vse 4 stranke to pokojninsko reforme. In kaj so bile naše zahteve?
to, da v interventnem zakonu zapišemo še naprej polovično usklajevanje pokojnin. To je bil tudi dogovor v letu 2009, ker takrat je predsednik vlade tudi povedal, to polovično usklajevanje je prispevek upokojencev v blaženju te krize. In druga naša pomembna zahteva je bila, da bi usklajevanje pokojnin po novi pokojninski zakonodaje bilo 70-30. Jaz moram reči, že s temi našimi predlogi nismo uspeli. Po drugi strani smo pa lahko ugotavljali, da se pa koalicija pogajala z SLS glede državnih pokojnin, glede služenja vojaškega roka, kako naj se to priznava. In tam, kakor slišam od predsednika SLS-a, ni bilo nobenega problema. Kot da je zgodba obratna, kot da je neka druga stranka v koaliciji, pa da smo mi kot stranka Desus v opoziciji. Ampak ne glede na to, pa zadeve so takšne, kakršne so. Ampak vi veste, da sem predlagal predsedniku vlade večkrat, da ne ponovno odpre pokojninsko reformo. Jaz mislim, da je rezultat referenduma o malem delu je zelo jasno pokazal, kakšna je podpora vladi v tem trenutku. Vi veste, da pri malem delu tudi stranka Desus je podpirala to reformo, zlasti zato, ker je bilo omogočeno malo delo upokojencem. In kljub temu je referendum padel s takšno občutno razliko. Zaradi tega, ker vem, kaj se je zgodilo 5. junija, pa nisem prerok, ampak sem prepričan, da vsak povprečen normalen državljan zna oceniti, da ta pokojninska reforma ne bo uspela na referendumu. Ne glede na to, kakšni so zdaj medijske aktivnosti, razne dezinformacije, tudi to, da vlada in minister za delo uporablja zastraševalne metode v smislu, če pa te pokojninske reforme ne bo, bo pa jutri konec sveta. Nič ne bo konec sveta. Tudi zato, ker lahko nekaj številk povem, kakšen je naš delež bruto domačega produkta za pokojnine. Lahko povem, da v lanskem letu je bil ta delež 11% BDP-ja, mi dajemo za pokojnine, s tem, da je treba upoštevati, da imamo mi v naši pokojninski blagajni tudi socialne transfere. Tam ne gre samo za starostne pokojnine, to pomeni, da smo doslej tudi plačevali iz pokojninske blagajne razne socialne transfere, državne pokojnine, ki nimajo podlage v plačanih prispevkih. In če pogledamo, kako je v Evropski uniji je povprečen BDP za pokojnine 12,5%. Medtem ko Avstrija daje 13%, Italija 14%, Grki pa celo 16% BDP-ja. Tako da jaz vam garantiram, da s tem, ko ne bo sprejeta pokojninska reforma, se ne bo nič posebnega zgodila. Ker edina rešitev, da mi pridemo iz te situacije, da rešimo to državo iz te gospodarske krize, da stabiliziramo pokojninsko blagajno, zdravstveno blagajno, da povečamo prihodke v proračun, so edino nova delovna mesta, investicije in tako dalje. In tukaj pa res pogrešam ukrepe te vlade. Veste, zarezati pravice, tukaj ni treba nobene posebne modrosti. In zaradi tega sem jaz predsedniku vlade predlagal, da še enkrat odpremo to razpravo. Šel sem tudi k predsedniku sindikatov, Zveze svobodnih sindikatov, gospodu Semoliču, prav s tem namenom, da vidim, je pri njih kakšen manevrski prostor. Ker najslabše, kar se nam je lahko zgodilo, je to, da bomo imeli referendum o pokojninski reformi in da bo ta pokojninska reforma padla. To pomeni tudi, da ta vlada do konca mandata ne bo več sposobna sprejemati kakšnih pomembnih reformnih zadev. Sedaj, ko je pa svet stranke skoraj soglasno, jaz lahko tudi povem rezultate glasovanja, 44 svetnikov je bilo za to, da odidemo iz koalicije in samo 2 sta bila proti
temu, tudi glede na namigovanja v medijih, kako bo ta izid negotov, kako, ne vem, celo, da se meni tresajo tla in ne vem kaj, upam, da nav kakšnega potresa, da se meni tla tresla, ampak jaz moram reči, da je to povsem logična in racionalna odločitev. Poglejte, kaj mi lahko počnemo v vladi, ko nima posluha za nobeno našo pripombo. Jaz lahko tudi povem, da ne glede na to, da na vladi nismo bili uspešni in je to tudi eden od razlogov za naš odhod, so naši poslanci v glavnem podpirali vse predloge te vlade, razen interventnega zakona in pa proračuna in pa pokojninske reforme. Če te pa šli gledati glasovanja, pa moram reči, da smo mi bili kar stabilen člen te koalicije. Vendar, če mi ugotavljamo, da v vladi ne moramo realizirati našega programa, pa seveda nima smisla, da pri tem ustrajamo. In še nekaj bi povedal v zvezi z delovanjem stranke v prihodnje. Jaz moram reči, da je svet stranke sprejel sklep, da bodo pač naši poslanci glasovali v skladu s programom stranke Desus in podpirali vse tiste rešitve, ki pomenijo večjo socialno varnost državljanov in pa večjo pravno varnost. To mislim, da je zelo pomembno, da povem, zato ker nekateri so mnenja, da mi pač sicer bomo izstopili iz koalicije, ampak v državnem zboru pa ne bi se nič ne spremenilo. Zadeve, ki ne bodo pač v skladu z našim programom, jih v državnem zboru ne bomo podprli. Moram pa reči, da ta izstop ne pomeni, da je sedaj stranka Desus sovražnik te vlade, ker vidimo, da nekatere opozicijske stranke celo včas malce sovražno delujejo proti vladi. Mi pač takšnega odnosa do te vlade ne bomo gojili, ampak mi nismo več partnerji tej vladi. Zato, ker v partnerstvu lahko uresničuješ neke skupne interese. Če pa tega partnerstva ni, potem pa nima smisla, da sodeluješ v takem partnerstvu. To pomeni, da stranka Desus pač ni več partner tej koaliciji, seveda pa to ne pomeni, da bomo zdaj destruktiven, sovražen in tako naprej. Mi bomo vse tiste pametne predloge vlade, tiste, ki prinašajo neke dobre rešitve, ki prinašajo večjo socialno varnost, večjo gospodarsko učinkovitost, večjo pravno varnost, vse to bomo podprli. Tiste predloge, ki pa so mimo tega, pa seveda ne bomo podprli. Seveda, sedaj, kaj pomeni pravzaprav izstop stranke Desus iz te koalicije? To pomeni, da iz vlade umikamo vse naše funkcionarje, to pomeni, da naš minister, pričakujem, in pa državni sekretarji, da bodo ponudili svoj odstop iz teh položajev. Jaz mislim, da je stranka Desus tudi s to današnjo odločitev pokazala določeno zrelost. Vi veste, da se ves čas govorilo, da ta stranka vedno samo grozi z izstopom. Vidite, prišel je ta dan, ko smo res izstopili iz koalicije. Tudi v prejšnji vladi, kdaj smo mi grozili z izstopom? Pri enotni davčni stopni. Mi jo takrat nismo podpirali. In če bi jo podprli, bi mogoče danes imeli enotno davčno stopno. Prodaja Telekoma. Vi veste, da je bila zelo resna namera, da bi se Telekom prodal islandskemu Telekomu. Jaz ne vem, kaj bi danes ostalo tega Telekoma, ker vemo, v kakšnih težavah tik pred stečajem je država Islandija in njene para državne institucije in pa podjetja. Takrat smo mi zagrozili, ampak je tudi bila spremenjena odločitev. Mi danes nimamo enotne davčne stopnje. Mi imamo danes Telekom še vedno v lasti. In enako je bilo tudi v tem mandatu. Mi smo grozili z izstopom, ko je bilo rečeno strani vlade, da bodo pokojnine zamrznjene, ko je bilo rečeno, da bomo veljavili švicarsko formulo na mizerne slovenske pokojnine in plače in povedali smo, da bomo izstopili iz te vlade
če ne bo prišlo do kakšnega premika v zvezi s pokojninsko reformo. Zakaj šele danes? Nekateri tudi na svetu stranke so odpirali razpravo, zakaj že nismo šli prej iz te koalicije. Se je bilo veliko priložnosti, recimo nenavadno je, da koalicija pač odstrani predsednika ene od koalicijskih strank iz vlade. Pa okej, jaz takrat sem še celo verjel, da vzpostavljamo nove visoke pravne standarde, če poziv računskega sodišča, bomo v tej državi vedno enako ravnali. Ampak smo videli, da temu ni tako. Tudi glede obtoženega predloga, glede Patrije ste videli, kaj se je zgodilo na prvi stopnji. Potem drugi so mi rekli, zakaj nismo že lansko leto izstopili, ko smo zavrnili podporo proračunu kot najbolj pomembnemu dokumentu. Ampak kot sem povedal, stranka Desus je zrela stranka, je državnotvorna stranka. Ob tej gospodarski, finančni krizi bi izstop pomenil seveda politično krizo. Ampak sedaj v tej okoliščinah, ko ima ta vlada samo nekje 20% zaupanja, saj če gledamo, ne vem, zadnji referendum, ki se ga je udeležilo tretjino volivcev, pa seveda ni več Desus svojim odhodom iz koalicije faktor politične nestabilnosti. Ta politična nestabilnost se je zgodila že prej na referendumu v malem delu, kjer smo videli, kakšna je bila podpora, pa čeprav so javnomnenjske ankete kazale, kako bo izid tesen, negotov in tako naprej. Tako da jaz mislim, da je pač bila situacija zrela, glede na to, da v tej vladi nismo bili partnerji, nismo bili obravnavani kot enakovreden partner, da je pač prišel in dozorel čas za to odločitev, ki je tudi podprl najprej izvršni odbor stranke in danes tudi svet stranke. Jaz upam, da bo ta korak pomenil tudi prvi korak k deblokadi te politične situacije, v kateri se nahajamo. Jaz sem prepričan, da ta korak pomeni skupaj s 5. junijem, ko bomo videli, kakšni bodo referendumski izidi, da bo vse to skupaj prispevalo k temu, da se bo situacija, zlasti politična situacija v Sloveniji deblokirala. To se pravi, nekaj se bo moglo zgoditi. A bo mogla priti tehnična vlada, predčasne volitve, ali bo moral predsednik vlade po zaupnico. Vse to govorim pod predpostavko, da bo rezultat referenduma o pokojninski reformi negativen, kar pa sam osebno ne dvomim. Moram povedati, da svet stranke danes tudi sprejel resolucijo in sicer o pokojninski reformi in o odstopu iz koalicije. To resolucijo boste tudi prejeli, sicer ne vem, že danes ali jutri, bomo razposlali vsem medijem. To pa zato, ker v tej resoluciji zelo natančno pojasnjujemo, zakaj smo proti pokojninski reformi in kaj so tisti razlogi, ki so vodili stranko Desus, da se je odločila, da izstopa iz te koalicije. Hvala lepa za vašo pozornost. Jaz predlagam, da prevzame besedo Joško Godec, vodja poslanske skupine. Jaz predlagam, da se presedava. To bo najlažje glede na število teh tehničnih naprav. Lepa, Joško Godec, na besedo. To je najlažje. Še kaj pokvarjam. Hvala za besedo. Enostavno bom jaz zelo kratek, ker je bilo že veliko povedano strani predsednika in predsednika sveta. Eden od sklepov, ki je obvezujoč za našo poslansko skupino, katerega poslanska skupina je pač postavljena iz poslancev Desusa, je sledeč. Svet stranke Desus predlagal poslancem iz vrst Desusa v Državnem zboru Republike Slovenije, da do konca mandata pri sprejemanju odločitev delujejo v skladu s programom stranke Desus in glasujejo v duhu krepitve socialne in pravne države. S tem je vse povedano.
Mi smo se pač enostavno smo prilagojeni na to ni nobena prisila, vsi smo glasovali za ta sklep in bomo skladno za tem tudi sodelovali in poskušali tvorno sodelovati v vseh organih, in če bodo ostali takšni, kot so do sedaj. Jasno je, da pač pričakujemo podpisanega sporazuma ali podobne oblike, pač v nasprotnem primeru bomo čisto konstruktivna opozicija in bomo pač odslužili svoje v opoziciji, tako kot je sprejeto s tem sklepom. Hvala lepa, še besedo minister Žarnič Roko. Hvala lepa. Jaz bom izpolnil obljubo, ki sem jo pred 2 urami dal, ko so bile moje izjave mogoče nekoliko meglene. Kakorkoli, najprej naj se zahvalim, da ste danes zelo ažurno in korektno poročali tudi o mojih izjavah. Sem jih prebral v času sveta stranke na spletnih straneh in so povsem korektne. Kot je že predsednik stranke rekel, glede na odločitev sveta stranke o njenem izstopu iz koalicije, bomo njeni funkcionarji, torej minister in 2 sekretarja, predsedniku vlade ponudili svoj odstop. Predsednik vlade se bo na to odločil, ali ta odstop sprejme ali ne. Konkretno, v mojem primeru, če mi predsednik vlade ponudi nadaljevanje sodelovanja v vladi, bom ponudbo sprejel. In to zato, ker menim, da je začeto delo treba nadaljevati in čim več tega tudi dokončati. Pri tem pa predvsem mislim na strokovni del dela na ministrstvu, ki mislim, da v zadnjem času dobro nadaljujemo tisto, kar je predsednik Erjavec na tem mestu začel in smo ministrstvo nekoliko uredili v smeri, da smo neka pričakovanja tudi izpolnili. Če predsednik vlade ne sprejme moj odstop, se bom vrnil na delovno mesto predstojnika katedre, ki me čaka na univerzi in ne bom uveljavljal možnosti prejemanja nadomestila, kot ste me spraševali in vam nisem hotel o tem odgovoriti, ker ni bil čas za to. Hvala lepa. Hvala lepa, vsem 4 besede vaše. Kdo želi?